Recimo, znajdali smo se v situaciji, ko gremo nabirati gobe in imamo s sabo toaletnega papirja. Ne? In največkrat se vprašamo, s čim si imamo pač obrisali rit po domače povedano. Ne? In tukaj je recimo en praktičen primer. Če se nam to zgodi, ne, pa rabimo pač nekaj za obrisati rit po domače, ne, spet povedano, vzamemo praprot, jo nastrgamo, ne, oziroma polečemo takole dol. Vlado prapret, praprot, ne, da ne cipo preveč. Vzamemo eno vejo, vzamemo še nekaj tehle večjih praproti. Vidimo take bunt. Jaz osebno si vedno naredim podobno stranišče. Sedem in upravim svojo stvar, sistem obrišem, ne? Pokrijem iztrebek in gremo veselo naprej. Kjer najdemo popotek, se pa pol itak bolj temeljito operemo. Ne? Okay.